Jaz mislim, da za Dallas Mavericks in navijače, tako zvane mazohiste, ne obstaja neko zdravilo. Zato, ker bolj, ko si rečeš, da se ne boš sekiral zaradi enega kluba, ki navadno igra ob takšni uri, ko normalen človek spi, bolj se ti sekiraš. Pa ni tablete. Ni tablete za živce, ni tablete za kida in vso njegovo delo, ki ga opravlja tam na klopi, da ne rečem, kot bi rekel ta znan sosed včasih, če se verjetno spomnite, tam sedi pa boli ga, On se vmes lepo praska medtem ko Luka Dončić igra poškodovan. Pa to ne moreš verjeti. V glavnem, pred nadaljujem, če ste tukaj prvič, vabljeni, da se mi pridružite pri podobnih analizah, highlightsih Luke Dončića in vse podobno, da se naročite na moj kanal, pa da skupaj pokomentiramo podobne situacije, kot se dogaja zadnje dni pri Dallasu in okoli Luke Dončića. Vabljeni. V glavnem, težava je večplastna. Toliko težav, kot se je že nabralo okoli Dallasa oziroma okoli kida, vsaj tako jaz gledam na situacijo, po moje si lahko naredim že enih 10 različnih alinej in od njih diskutiram sam seboj ali z vami, kakorkoli, mislim, da dolgo ne bi zaključili. To bi lahko naredil en daljši podcast, bom vseeno probal biti malo krajši. Glavnem, čisto prvo vprašanje, ki si ga jaz zastavljam po današnjem srečanju, ki ga je Dallas seveda izgubil proti New Orleansu, zakaj je Luka sploh igral? Koji faktor ti je poškodovan igralec, kljub temu, da je prvi zvezdnik, da ti konkretneje tvegaš z njim, ko je poškodovan? Pazi to. Luka Dončić praviloma ne igra, vsaj od lanskega decembra ni igral back-to-back tekme. Torej, ko imaš v 2 dnevih zapored 2 tekmi z istim nasprotnim ali pa različnim, vse nima veze. Pa ni igral, ko je bil zdrav. Zdaj je majster vidno poškodovan, a Kid ga vleče na tekmo. Kje je tu logika? Prvič, ne vem. Nimam pojma. Drugič, Luka je zašepal v prvem narekovajih šprintu na tekmi. Ko je izsilil prvo osebno napako, so bile grimase na obrazu, ko je šel na prosti met. Valjda so vsi na tem svetu videli, da nekaj ni v redu. Mislim, kako tega ne vidi zdravstvena služba od Dallasa, ali Kid, ali kdo je zaslužen za to, vseeno. Pa ti tvegaš dejansko, da bo še okrepil oziroma še poslabšal poškodbo. Pa to je jasno nam vsem, ki nismo doktorji medicine. Malo mogoče grem zdaj predaleč, verjetno res doktori veliko bolje vejo kot mi laiki, ampak kolikokrat smo že rekli, da se lahko poškodba še bolj poslabša, če nekaj res ne deluje v redu, če človek na NBA tekmi na najvišjem možnem košarkarskem nivoju ne more normalno teči. V glavnem, kaj je bilo? Seveda sredi tretje četrtine je Luka zaključil s srečanjem, nič ni posebnega pripomogel k svoji ekipi s 15 točk 8 asistenc. Zgubili so na koncu. Kaj imamo od tega? Vprašanje do jutri. Zakaj do jutri? Zato, ker ima pač to magnetno resonanco in bomo takrat komaj videli, kako napredujoča oziroma kako slaba je sama poškodba. Gre za, kdor mogoče ne ve, gre za poškodbo zadnje stegenske mišice. Poškodba, kot sam Luka pravi, je nekontaktne narave. To je vedno slab znak. To še nikoli ni bil dober znak. To pomeni, da ni bilo dobenega kontakta, da se Luka praktično ne spomni, kdaj je prišlo do ali raztrganine mišice ali na tega mišice, mogoče kaj drugega, ne vemo, nimamo pojma, to bo čas pokazal. Kako dolgo se bo vračal, vprašanje. V glavnem Jason Kidd, majster, jaz več ne morem tega razumeti, ni mi več to jasno, komu je v interesu sploh, da tale človek še sedi na klopi Dallasa, pa gremo na kar nekaj dejstev. Človek, Kidd in Dwight Powell sta po moje v zasebnem življenju partnerja, res, ker ta dva, ne vem. Dwight Powell je danes, pa ne samo danes, verjetno začel v začetni peterki edino iz razloga, ker res odlično se deluje z Dončićem, kako ne bo se že 5 let z njim igra, ampak to je vse. Ma komaj kakšen skok na tekmo pobere, da bi dal kakšno blokado, se skoraj da ne spomnim, dobi 4 do 5 udarcev v brado ali čelo na tekmo. Ajde, zdaj pa res, kaj je od njega kako koristnega?
Jah, lej, to, da sprejema podajo Dončića, pa vsako tretjo zaključi. Drugo, ajde. Ne vem, res. Ko dam Wooda noter v igro, ki je prišel iz Houstona kot prva violina tamkajšnje ekipe, ki je bil konstanten član začetne peterke, on prihaja iz klopi enemu Dwightu Powellu, pa v dobeni ekipi v tem NBA-ju od ostalih 29 ekip se to ne bi zgodilo. Dobeni. Tip lahko zadane za 3, lahko gre v prodor, izsili faul, skače, da 2-3 blokade v obrambi, če sem tukaj dodam, v obrambi ni najboljši. Pa tudi Dwight Powell, da si potegnimo črto, kdo blesti v obrambi pri Dallasu. Smo zaključili? Smo. Joj! Naslednja zadeva. Tale Hardy, novinec. Jaz mislim, da on dobi absolutno premalo šanse. 11 točke danes dosegel, eno strašno zabijanje imel. Pred njim dobijo največkrat priložnost fucking Ntekilina, pardon mojem izrazu, pa se res, Ntekilina. Theo Pinson ne more Josha Adamsa pokrit ali pa zamenjati v napadu pri CD9 Olimpiji. Ne se zafrkavati, no. Pa nisem jaz zdaj NBA strokovnjak, nisem neki trener, nikoli ne bom po moje, ampak vse so oni ljudje tam za to. Mi smo couch selektori, evo, na glas, kaj? Ampak določene stvari so videne iz astronautske postaje gori, na miru. Ne vem, pismo, ej. Hardy je nazadnje igral decembra, pa še takrat je odigral odlično, če spomnim. In pol da en intervju, ne. Ko se pogovarjam z Josom Gridom, ki by the way daje neko energijo vsaj, ne, pa ne dobi v zadnjih 5 minutah absolutno nikoli šanse, se vedno z njim pogovarja, ne, kako se spoprijema s tem, da ne igra, ne. When I get to talk to Josh Green, I'm asking Josh about his experience when he wasn't playing. The Wets, they're talking to me, keeping me spirits up when I get down. Se pravi, tolažice more, vse dobro, ruke more še bidone nositi pa brisače, ampak naredi, joj, koliko več kot enega Thea Pinsona, Antikiline, pa kaj ste hecate, no. Ne se zabavati, no. Obramba Dallasa. Kdo je za to? A je za to odgovoren trener? Ja, mislim, da je, ne. Mislim, kakva obramba? Kakva obramba? To ni obrambe, dobene obrambe ni nikjer. Jaz imam včasih feeling, da Luka Dončić prav ne rabi igrati obrambe, da so taka navodila. Ker to, kaj gledamo v zadnjih tekmah, pustimo zdaj zadnje 2-3, ko je poškodovan, zdaj ni obrambe. Niti na trojko skače toliko, da lahko daš papir spodaj. Ampak res imam občutek včasih, da mu je naročeno, da naj ne igra obrambe, naj se špara za napad. Problem je, da ni edini takšen. To ni nič, majstri dobivajo 126, 130, 140 pik na tekmo. Ki so časi proti Phoenixu, polfinale zahodne konference lansko leto, ko so razbijali Phoenix za obrambo z istim trenerjem? Kaj se je zgodilo? Pa to ni ničemor podobno. Timeouti, kida. Kdaj? On pusti Češlja Muda tam, na klopi pa pusti, da ne samo, da se približajo, še verjetno jih lahko prehitijo. Ne vem, kaki delni izidi, Kit ne vzame timeout, ta je svetovni prvak v klicanju timeouta ob nepravem trenutku, totalno dobenega feelinga. Lej, resnično se sliši, kot da jaz zdaj tu bom pojedel vso pamet na tem svetu, nimam 5 minut trenerskih z članskim moštvom, ampak oni so zato tam, da to ugotovijo. Cuban, Harrison, Kit, pa vsi trenerji tam spodaj. Ker to več ni delo, no. Ja, vse so na 5. mestu ali 6. mestu v zahodni konferenci. Pa kaj ima to veze, če se vidi v Slovenijo pismo, da to nema dobenega smisla. Ne vem, no, mislim, toliko nelogičnih zadev je tukaj, da me glava boli. Res. Pa saj, to so opažanja zdaj že večine kar zahtevnih navijačev v Sloveniji, vsaj toliko, koliko se pač zasledi na teh socialnih omrežjih in na teh skupinah, ki jih imam jaz, tako na YouTube kanalu, kot na Facebook strani, na Twitterju, ne vem, ki še vse, v glavnem, vse to že, o tem že ptičice zunaj siničke pojejo,
skidovi nesposobnosti, ej. Nikoli si ne bi mislil, ampak se mi zdi, kot da Ricka Carlisleja pogrešam. Pismo, ej. Vsaj neke taktične zamisli so bile, da se ne pogovarjam o zadnjih akcijah, v zadnjih 5, 6, 10 sekundah, ko Dallas oddaja žogo ven iz avta na svoj na napadalni polovici. Pa vedno ena in ista akcija, že odkdaj. Pa srce me boli, no. Kakve bedarije delajo ta trener, pa to ni res. Pa to je samo čudež, da je 6. daš, ma kaj čudež. Dončića ima, vse za to pa je. Zdaj je dobil Irvinga, mater ima srečo, ej. Pa joj. Glavnem, evo, vaš prostor je spodaj pod komentarji, dajte se razpisati, dajte zlit gnev spodaj, lej, moramo se nekje te frustracije dobiti ven, navijači, res smo mazohisti, da spremljamo to sredi noči, pa si kvarimo spanec, to je neverjetno, ej. Hvala, da me poslušate, evo, malo sem moral dati sebe, hvala vsem, da me spremljate. Če ste tukaj novi, pa če upate, da bodo malo bolj pozitivne analize, kar obljubim, da bodo, evo, vas vabim, da se naročite na moj kanal Greg Skort. Ja, božji meni, ki tam sedi, pa boli ga, kar res, ej. Lep pozdrav. Svašta, ej.